Začenjamo z grozljivo novico, ki je morda prvi znak propada sveta. Na italijanskem Krasu se je pojavil orjaški tropski klop. Gre za novo vrsto klopa na tem območju, ki je prava nočna mora za pohodnike. Vrsta ni le večja od običajnih klopov, temveč lahko prenaša povzročitelje drugih bolezni, tudi virusnega povzročitelja krimsko-kongoške hemoragične mrzlice. O ne, jaz upam, da ne boste tako neumni pa šli še kadarkoli zbajte. Hočete fasat klopa v velikosti melone? Prosim, izvolite. Izvolite, hočete krimsko-kongoško hemoragično mrzlico? Izvolite. Jaz sem prepričan, da je preplah med ljudmi na vrhuncu. Me je ogriznil klop in sem ga poskušala s pinceto ven vzeti. Ampak v zdajšnjih letih, ko sem pa v tej starosti, zdaj pa se prepazim na to, da se cepim proti klopu, ja. Sem, ja, ampak mislim, bolj redko kdaj. Ponavad se prej zaščitim s kakšno limono ali pa s tem, da jim smrdi. Drugač pa straneš. Dajmo se oborožiti z limonami. Čim prej. Vi se hecate. Jaz sem varen, vi niste. Za zdravje treba poskrbeti. Ne, če imaš ljudi, ki hodijo s klobučki za alufolijo, je bela ali vrag, da me z limonom okrog hodil. Če pa se zgodi najhuje, kakšni so simptomi? Med 3 do 32 dni po ugrizu klopa se pojavijo prvi znaki. In sicer prvi znaki so v bistvu ta značilna rdečina na mestu uboda klopa, ki se pojavi, se pravi, nekje 3 do 32 dni po vbodu. In sicer najprej se pojavi taka rdečina, ki se širi in v sredini bledi in nekako zavzame obliko kolobarja s časoma. Mimo grede, drugače iste simptome ima človek po ogledu sej državnega zbora. Identično, če se kdaj vidi. Fleka, strataš. Parazitne narave je poškodovano. Ne pa pejmo k lokalnim, tesko se sem nekaj zafrkavamo, se lahko zresnamo, pa pejmo k resnim, klenim lokalnim temam, ki imajo probleme občine slovenske. In je kdo tle iz Rogaške Slatine? Noben klinc vas gleda v Rogaški Slatini. Res se je zgodilo nekaj norga. Namreč občina se ponaša z novo pridobitvijo, ki so jo še kako potrebovali. Najvišje zgradbe v Sloveniji ne boste več našli v Ljubljani, temveč v Rogaški Slatini. Po 2 letih čakanja je 106 metrov visok razgledni stolp kristal tik pred odprtjem. Po vzoru evropskih in svetovnih mest želimo ponuditi Sloveniji in Rogaški Slatini nekaj drugačnega, nekaj novega. Stolp v centru mesta kot trenutno najvišja stavba v Sloveniji. Stolp smo rabili, ker sramoto je najbolje opazovati z višine, dol. Če si v Vaservagi. Lepo je videti, da se vlaga v pomembne stvari, ne? Kot so razgledni stolpi in ne, naprimer, kaj pa vem, ceste. Ampak jaz sem prepričan, da je nekaj koristnega not. Ne vem, najmanj kaka upravna enota, ali ki podobno. Obiskovalci bodo denimo lahko skozi Via Ročala na krilih konja Pegaza preleteli mesto in izvedeli več o njegovi zgodovini. S tem se izbere, pa klikne. Okay. S tem se pa potem leti naprej nazaj, levo, desno. Dobro, stolp imamo, kaj še rabimo? Letečega konjička, gospod župan. Ja, letečega konjička rabimo, to. Kaga bomo pa dobili? Z očalimi. Hvala lepa, Evropski kohezijski sklad. Hvala. Kako je pa, to me pa zdaj resno zanima, kako je pa z varnostjo tega stolpa? To je zelo visoko. Kaj je kaj veter, je kaj odklona? Ker je stolp tako visok, je bilo nemalo vprašanj tudi o tem, kolikšen bo odmik stolpa na samem vrhu. Dejansko je pa tako, da računska vrednost 90 km na uro vetra kaže, da bi odklon na vrhu lahko bil do 10 cm, vendar pa ne se bat, to ne bomo čutili, pa tudi takšnega vetra ni pri nas.
Takega vetra ni pri vas. Ne vem. Imate kakšno mehiško restauracijo v Rogaški? Mleto meso pa fižol, boš ti videl odklon. V enem letu boste konkurenca stolp v pisi. Ti to ba nekaj visi, Miško je prdno. V glavnem, čestitke Rogaški Slatini za to pridobitev. Če ne drugega, bo stolp zihar pršel prav ob naslednjih turških upadih. Kjer boš vedel, lejka? Pa še nekaj nam lahko pride prav pri naslednjih turških upadih, zato pa so poskrbeli v Novem mestu. Osrednja tridnevna prireditev Festival Cvička se odvija na novomeškem glavnem trgu in že danes ponuja bogat program. Ja. Veste, Slovenci radi opevamo stvari, v kateri dnevno utapljamo svojo žalost. To je lepo. Pijete cviček? Ja. Ja, ne. Razklamo. Ta stran ja, ta stran ne. Zato se vi bolj smejite, kot vi. V čem je sploh čar tega vina? Jaz ne razumem. Zakaj je cviček tako poseben? Zakaj se ga splača popiti kakšen deci ali dva? Splača se ga popiti zaradi tega, ker ni veliko alkohola v njemu. Ima lahko samo 10% alkohola in drug dan nič glava ne boli. Je pa svež in piten. Pa za ploščice pucati je super. Jaz ne vem za vas, ampak ne vem, zakaj bi pil vino, ki ima manj alkohola. Če sem počutil, kot p***ica, si mradler naročil. Ne vem, zakaj bi, če pijem vino, mi dej polnomočno vino. Ne pa, glavno, kakorkoli že prekomerno uživanje alkohola je lahko nevarno. In lahko vodi do bolezni. Cviček vi kar pijte, ampak alkohol je kurva. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno, le urno.